kar začeli, dobrodošli na drugi okrogli mizi Out of the Box Students. Nekaj vprašanj smo že dobili, tako da bomo kar začeli z najbolj tipičnim. Kdaj ste pri vašem delu morali razmišljati izven škatle? Torej, kak projekt, mogoče kaj takega, kaj tipičnega? Jaz mislim, da je treba skozi razmišljati izven škatle. Ker je itak bilo, danes itak smo že vse stvari enkrat videli, če tako gledaš površno. Ne? In pri vsakem projektu si lahko dovoljš, da lahko tudi jaz govorim zase pri vlogi, ne? Si že lahko dovoljš, da na primer vzameš neke stereotipe, ne? Ampak če ne boš zdaj ti te stereotipe podrl, pa jih nadgradil, pa začel razmišljati izven meja tega stereotipa, pol boš se ponavljal oziroma nekaj drugega ponavljal. Zmeraj moš ven, zmeraj ti je v bistvu cilj ti mora biti kot umetniku, kot enemu stvarjavcu, da zmeraj pokažeš publiki nekaj novega, novo je pa lahko sam tako, če izven škatle gledaš na to, po mojem. No. Ja? Zdaj, glede na to, da vsak pač svoje področje pokriva, bi lahko pač mogoče za vaš projekt, recimo za pri zvoku. Jaz se strinjam z njim. Ne, dejansko treba je skozi razmišljati izven škatle, izven glave svoje. Treba je čez sebe, ne preko drugih, ampak vedno je treba iskati neke nove stvari, čeprav je bila že stokrat narejena, ponovljena, jo probaš pač inovativno narezčeti in to pač... Če ne bi bilo tega, ne bi bilo nobenega razvoja več, tako da mislim pač, da je treba razmišljati malo širše, kot pa Slovenci znamo razmišljati zelo osko, kdaj. Jaz to že zelo vse povedala, ne? ampak, kar je pomembno, ne, ta škatla, nismo mi sami. To škatlo smo si ustvarjali. Dejansko, če vzame sebe za škatlo, lahko čisto znotraj škatlo ustvarjaš. Ne? Problem je tega okvira, ki nam ga narekuje v bistvu družba in zaradi tega si ti, kot mogoče ta matična škatla, dejansko izven škatle. Moja izven škatla je bila ta projekt z Nigerici, Afričani, ker sem jaz dobil scenarij, ker smo se prej pogovarjali, kako zdaj to posneto. Ne? Ti prebereš, vidiš, ali pa ne vidiš, ne? In jaz preberem in meni pač čist na hitro zgodba je pač od enega tipa pride iz Londona in bo deportiran nazaj v Nigerijo, kjer v Londonu padel nek konflikt, nek, ne, kaj imel pretep in so ga pač deportirali nazaj v Nigerijo. In pač tam nek mafijski moment in na. In zdaj, če pač, ko sem bral ta scenarij, je bilo pač čist nek lame film, če bi ga pač šli za nek blockbuster, ne vem, pa lepa kamera, pa vožence, pa vse to nekaj, ne, ni šlo. In so rekel, ma lej, sploh pa s tem budžetom, ki so ga dali in s to ekipo nigerijsko, ki sem jo dobil, ni šlo to, da bi pač posneli, ki se pa producent oziroma režiser zamišljal in so rekel, lej, pač tako, pa tako, pa tako, mi bomo šli to steadicam, z roke, z ruka na kamera, drti, gremo in ja, mislim, da smo fajn naredili in je šlo pač ven iz škatle, ven iz nekih pravil, če smo tako mislili. To je za eno vprašanje, ki smo ga dobili med samimi predavanji. Bo kar za tebe. Kako je z osvetlitvijo pri tipični reklami za šampon? To mene ful zanima. Šampon? Dobro, no, za šampon nisem še snemal reklame. Sem imel pa za... Kako se reče? Zobna pasta? Ja, ampak to je že reklama. No, snemala sva reklamo za Kalodont, ne, vsi vemo pač, da je Kalodont, da ni Kalodont. In kaj je to, ne? Ja, če bi šel to filmsko snemati, bi pač delal bolj kontrastno sliko, bolj, ne, malo bolj out of box.
tule pa je pač le malo več medicine, not, pa malo bolj soft, pa malo bolj lepo, svetlo videti. Izdelek se mora videti, ne? Kupiti, pa potegniti mora ta slika. Tako ka hamburger, ki greš v nas spet reklamo, pa kaj, da vmeka, no. Prideš noter, vidiš slikce lepe, ki pa dobiš pa, kaj, kumrca, kisla, stara, ne. Ali pa, ko Playboy odpreš, vse spegla in vse lepo, ne, ko je pa na cesti vidiš, ali pa ga vidiš, se ni treba, da je Playboy, pardon, no. Ne, treba je, reklame mora biti spegla, ne. Ampak, lepe, žive, življenjske. Jaz bi sam nekaj dodal. Da, zanimivo je to, jaz sem bil priča enemu bloku reklam, ki se je snemal za Pantene in ko je prišla igralka za Južno Afriko, je bila kratko postrižena. In so vsi lasje, ki jih je imela, bili lastni vložki. Tako da to, kar vidite, ta padanje las, pa to, to so vse umetni lasje, sploh niso te pravi. Je pa porabila ta maskerka, ki skrbi samo za frizuro, od 4 zjutraj do 12 je samo delala lase. Tako da blazno velik časa namenijo temu, za ne vem, če tudi se zaradi tega tukaj proda, ampak očitno se. Zdaj, glede na to, da tukaj sedim za 4 Gorenci, eno vprašanje, ki je prišlo že pred samim dogodkom, je bilo, zakaj 4 moški, zakaj ni ženske predstavnice. Tako da v bistvu bom to vprašanje razdelil na dva dela, bom najprej to vprašal. Je recimo to neka, neko razmerje med spoloma v vaši stroki nesorazmerno, pa če je, zakaj. Zavajo pa, če je filmska produkcija v Sloveniji, če je večinoma bazirana na Gorenjskem, da ne vem, tudi recimo tu pa tam, pa pač vi vsi 4, če se vam zdi, da je taka, če je kar recimo pravično razdeljeno, tako da. Naprej za spol. Ja, če se tle se prav sredotočimo na igro, je žal tako, ja, da je velika večina vlog napisanih za moške, še skozi. So ženske v tej industriji, v filmski in tako, kot tudi v gledališki, so mogoče malo na stranskem tiru. Tako pa če, zdaj jaz ne vem zakva, ampak mogoče to skozi zgodovino, pač, ja, ne vem, jaz nisem nikoli nekaj ful sprašval v bistvu, zakaj je tako. Ampak tudi znotraj samega filma, se pravi zdaj, za kamero, se mi zdi, da tudi moški spol kar prevladuje. No? In mogoče je to pol odraz danes, da smo tle 4 moški tudi. Je kaka mikrowoman? Ja, ne vem, zadnji film, ki sem ga snemal, je bila ženska režiserka, tako da, ne vem, so ženske. Ne vem, za kva mi niste še kakšne ženske povabili zraven, ne, vse ste vi povabili, vse nisem jaz. Jaz bi še kakšno žensko povabil mogoče zraven. Drugič, za drugič. Pa še za, torej, geografsko porazdelitev. Najprej bom dodal na tole, dejansko sta dva poklica, ki so skoraj same ženske. To je maskerka in kostumografinja, dober, je imperatris tudi maskerka. Tako da je kar tega, ne? In tudi garderoberke in tako. Sam malo je področje, ki ga upravljamo, tudi veliko je v zadnjem času snemal kar nekaj. Kar se tiče Gorenjske, ni Gorenjska, Šiška je ta področje, kjer je največ filmskih produkcij. Dejansko je od Cvitkovičeve pa Burgerjeve do Vajsovih sester, Nas, Perfota, Viba. Se pravi, Šiška je obljubljena dežela. No, pa se, da nam zdaj, jaz sem vam že itak, no, če se lahko tega vprašanja, sem vam itak že prej povedal, da so maskerka, režiserka, kandidatka in tako. No, ta drugo pa, kar se tiče produkcije, ja, pa dobro, Ljubljana. Ne, jaz ne vem, kako je v Mariboru, na Štajerskem. V Kranju pa ja, nas je nekaj, kaj se vem. A se imamo toliko bolj radi? Ne?
Boštjan Hladnik je bil tudi, kaj, ne vem. Ne. Je pa ena stvar, mogoče zakaj so moške vloge, zakaj več moških vlog. Zaradi tega, ker je 70% gledalcev žensk. To so raziskave pokazale. Tako da mi smo delali ta film in smo parjavljali za nekaj in smo kar napisali, da računamo, da je 70% žensk, čeprav dvomam. Zdaj bo bolj vprašanje za Miho pa za Aljaža, ker je pač manj svetovno znani direktorjev fotografije in pa pač mikromenov. Vzorniki dolje, pač po kom se zgledujete. Zdaj ti si recimo že bil na snemanju s Tomom Hardijem, pa pač potem tudi režiserje, ne? Svetovno znani, tako da. Vzorniki. Ja, jaz se nikoli nisem nekaj postavljal vzornikov, no čist tako. Ne vem, se mi zdi, da nimam časa se s tem obremenjevati, kdo je moj vzornik. Ker niti, ne vem, lahko si nekako predstavljam, da bi imel podobno kariero v smislu, kakšne projekte si nekdo izbiral, ne morem si jo predstavljati, da bi pa tako nekako bil kot krone, zato ker si ne želim biti podoben, nobeno jaz bi bil rad pač svoj entity, ne, pač nek, ki bo neki out of the box pokazal, ne, če smo že pred tem. Če bi tako mogel enega izpostaviti, no je men Willem Dafoe, en tak igralec, ki mi je ful zanimiv. Če se ti dosti krat zgodi, recimo, da vidiš nek film, pa si želiš, da bi da imel podobno vlogo ali kaj podobnega? Se pravim, to je ful težko, no. Bolj gre v smislu to, da si zaželim, da bi dobil priložnost. Zdaj, težko izpostavljam, no, zdaj, da bi rekel, o, ta vloga pa je. Jih je velik valjda. Isto lahko rečem, naprimer, za Toma Hardija pa za Bane tle v Dark Knight Rises. Ne. Kdo si pa ne želi, da bi dobil priložnost en tak karakter v filmu posneta. Ne. V bistvu je, se zmeram, ker pogledaš en dober film, pa kad te en igral zgane, takoj pomisliš, fuck, jaz bi pa tudi imel dobil priložnost, da bi se lahko pokazal v taki vlogi. Ja, v bistvu vzorniki, ne toliko vzorniki, kakor nekdo, ki ga blazno spoštuješ. Recimo, ko gledaš en film in rečeš, a so mogli ta film posneti. Tako nekako je spoštovanje, ker je tak, da bi se podpisal spodaj. Ne? Je pa kar nekaj takih režiserjev, ki blazno fajn delajo. Terence Malik, Spike Jones, Michel Gondry, recimo, so mi eni od teh, ki so moji najbolj favorit. Ker vedno, kadar grejo v nek projekt, ga naredijo toliko out of the box, da si navdušen, ne na tem, kako je narejeno in ko je posneto in odigrano, ampak navdušen si nad samo idejo, ker ideja je tista, ki jo ne moreš kar vzeti od nekje, ki jo moreš dobiti. In oni so mi nekje najbližji, no. Mislim, najbolj jih cenam. Naj ne snemajo več. Zdaj slišali smo že, da ste sodelovali vi trije na kar nekaj projektih, ste na katerem sodelovali vsi štirje, pa kak je pač prišlo do začetka tega sodelovanja? No, pač. Ja, ne vem, če smo vsi štirje naenkrat, a smo. A ja, na ustrajanju smo od... Pač, na ustrajanju. Ja, smo. In prišlo... Ja, odgovor, zakaj, pa kako je prišlo do tega, pač ne vem. Kranster, da ne, se ne, to je bilo zelo tako primitivno rečeno, ampak ne vem, poznamo se odprej, delamo vsi dobro, zgleda, da en drugega vabimo na projekte, kjer delamo, tako da to je to. Pa še prijatelji smo pa zraven, tako da to je to. Ni to Kranster, da. Jaz sem Aljošo spoznal na Švedskem. Kaj pa out of the box razmišljanje pri sredstvih, pač to je v Sloveniji verjetno kar potrebno out of the box razmišljanje. Ja, je potrebno kar. Večino stvari dejansko, ki jih delamo, pa tudi, ker sem jih kazal, danes veliko stvari je delanih, tako da v bistvu nismo z denarjem poplačani za to, kar nastane. In tudi na nek način je to tist, ki sem prej govoril, da je nam več vredna ta kreativnost pa ustvarjanje nekaj, kar verjamemo in na malo drugačen način,
kot da bi čakali na to, da bi dobili neka sredstva, ker sredstva včasih tudi ni in se jih ne da dobiti. In je v bistvu naše delo prevredno, da bi čakali in bi metali leta stran za neko obljubljeno stvar. To je tako, kot je Aljaš rekel, pač moraš delati. Tudi če nimaš projekta, moraš delati, moraš graditi na sebi. Isto to. Ne. Ja, se pravim, tudi na koncu, če začnemo z malimi budžeti ali pa z velikimi budžeti, karkoli, če se že pogovarjamo o kešu, a smo to imeli, ne? Ja. Vse je fajn, vse je, denar pride, pa ga porabiš, ne, sam izdelek, film, kjerkoli projekt, ki si ga zaključil z ljudmi, ki si se imel fajn na tem projektu, pa potem na konc, ko vidiš to, pa ko je to na filmu dobro, danes na DVD-ju, na disku, kjerkoli, pa si pogledaš čez par let, je to bolj ta dušca, ne, ki te kle pošla ta. Kaj pa denar ni, ne? Kako vprašanje iz publike, mogoče? Ne, vsi naenkrat. Kaj bi recimo bil nek nasvet ali pa kaj pač po vašem mnenju treba narediti v slovenski filmski produkciji, da bi naredila nek korak naprej, mogoče pač? Oziroma, kak se primerja glede na tujino iz vaših projektov, z vaših izkušenj? No, če se je ogromanje filmov, velikih budžetov, pa dobrih igralcev in snemalcev in režiserjev in full distribucije in vsega, pa pač včasih to tudi na konc pride, da kaj to, zakaj smo šli to gledati, pismo, ne, pa tak, pa jim smo že, on je posnel tak film, kaj pa je to, zdaj to pa zdaj ni dobro, ne. Včasih pa pride čist neka independent produkcija, en čist low budget film in pač, ja, mogoče pa zdaj govorim zaradi tega, ker pač pri nas delamo zdaj zadnje čase ogromno teh nekih indie filmčkov in brez keša in z majhnimi budžeti in je to fajn in je lepo, ampak glih to, ker že cel cajt ponavljam, da je fajn to delati, ne, pa če je fajn, če se vsi poštekamo, naredimo lepe stvari. Jaz mislim, da je glaven problem to, da se dejansko ful premal snema. Ne, Hitchcock je posnel, ne vem, koliko 30 filmov, prej je posnel prvega, ki bi uspešen, prej pa snemal TV filme. Brezvezne, posneli so jih v 14 dneh. In pri nami pa tako, da nek režiser, ki malo še čaka povrh vsega, dobi tistih 6 filmov v življenju. Seveda, kad dobite prvega ali pa ta drugega, hoče vse povedati noter. In je velikrat pol tako, da so filmi dosti prenasičeni, da hoče biti od vesterna, ljubezenske drame, akcijskega filma, komedije. Ravno zaradi tega, ker premalo delajo. Zakaj so recimo gledališki režiserji na nek način, ne bom zdaj rekel, bolj uspešni, ampak zakaj se jim manj govori, da so kaj neuspešnega naredili, je v tem, da oni delajo blazno veliko. Na eno sezono naredijo tudi po 3 predstave, ki smo ravno v gledališču lahko to temal. In nimajo toliko želje povedati v vsakem filmu vsega, kar vejo. Ne? To se mi zdi en velikih problemov, predvsem je pa problem pri gledalcih, ne pri režiserjih, ne pri igralcih. Slovenski igralci so tako kot pač slovenski gledalci so tako kot v športu, povsod, če fak enkrat zgreši, mislim, je pa že zajeben Hrvat. Če Mazjeva gre enkrat ven, je pa že luzerka. Celo, če je druga. Pač Slovenci smo zelo zahtevni. Mi se moramo zavedati, da so naši filmi v svetu celo dost uspešni, glede na to, da smo Slovenija, kakor en malo predmestje nekega večjega mesta. Ne? In Slovenci smo taki, da 2 milijona trdi, da je en film za nič, gledali ga je pa 6000 ljudi. Jaz ne razumem, kako lahko vsi te ljudje trdijo, da je za nič, če sploh filma niso videli.
Zelo verjamemo nečem, kar se govori. In druga stvar, ki je, mi imamo že avtomatično predsodek, ko gremo gledati slovenski film. In mislim, da je res čas za to, da tudi gremo v kino brez tega predsodka. Ne. Hvala. Zdaj, videla bo ta dobra priložnost odgovoriti na to vprašanje. Koliko sami za svojim znanjem vplivate na končni produkt in koliko režiser, Miha, dopušča druge ideje? A čakaj, to zdaj se prav točen ta naveza, ali generalno gledano? Ne, on ti čist v bistvu zaupa. Vsaj, kakor sem midva z Nolanom, meni on nič sploh napotkov dejal. Meni je samo povedal, kako si približen želi, da bi akcija potekala in pol to narediš svoje. In tudi tako je generalno, po mojih izkušnjah, tudi pravno. Pač režiser more pustiti igralcu najprej, da vidi, kaj je on naredil za domačo nalogo, ne, ker zato je v bistvu igral, da on nekaj novega prinese k celotnem produktu, ne, da mu bo on povedal točen, kako si želi. Ne. Hoče pač tisto energijo, tisto domačo nalogo, tist research, tist razmišljanje out of the box, če smo spet le, ne, da bo prinesel nek presežek. Na režiserju pa pol to, da on zna to umestiti noter, ne, da zna to energijo zgraditi. Mi da z Mihom sva sodelovala tle na ustrajanju. Mislim, da je zelo tako šlo, zelo chemistry pa to, no, da smo kar znali to lepo, ta Vietnam ustvariti in smo se kar nekako jelno, nismo nekaj preveč komplicirali, je zelo šlo gladko, kakor se jaz spomnim, se že nekaj cajta nazaj. Če recimo tudi pri zvoku, kaj, da pač režiser ima neko idejo, pa pač ti za svojim znanjem poveš, to pa je bilo mogoče boljše tak pa tak. Ja, pri zvoku je tako, ne, pač nekaj tehnično, ki mora biti izpeljan, pač pravilno. Drugo so pa razne te fore, ne, pač se konča snemanje, rad bi posnel neke dodatne atmosfere, rad bi imel neko tišino, pa mogoče včasih režiser govori vmes, ampak pač temu ne moreš oporekati, zato ker on pač daje napotke pač igralcama, ne. In pač to tako je. Zdaj, doskrat bi si želel, da je čist tih, ne? Zato, ker sam veš, da pol v postprodukciji imaš probleme, ne? Če ti on govoril, mes boš mogel ven rezati, pa to, ampak pač to tako je. Tako da kompromise moraš vedno sprejemati. Tako da direkt z njemu pa sodelujeva. Dobar. Ne, vse tako je prav. Pač, kdaj se skregeš, kdaj se ne, kdaj so kakšni konflikti, ampak nikoli pa ni inač zmeri na profesionalnem levelu. Ostane, pač. No, pa bi očitno še rada sodelovala, ne? Ja. Mogoče pri fotografiji? Ja. Prav z Mihoma, ne? Ja. Nekaj časa se že poznava, ne? Pa se mava rada, pa spiva skupaj, pijeva, jeva. Ne, res. Ampak na snemanju so včasih zelo nemarava, ko pride do nekih konfliktov. Zakaj pride do teh konfliktov? Ker imava še vedno vsak svojo sliko. Ne? Ne? Ampak, pa, na konc pa se vedno to posname in posnameva in je lepo. Pa povej. Prej sem se spomnil, ko je Aljaž začel razlagati. Ja, ena stvar, recimo, zelo delam out of the box. In to je, blazno veliko smo delali z otroci, naturščeki, pač ljudmi, ki niso vajeni biti pred kamero. In sem od tam začel delati tako, da se rajši ekipa filmska z njimi premika, pa lovi momente, se pravi, da se oni igrajo, ne pa da jim točno diktiraš, zdaj pa moraš točno tako narediti. In se mi zdi, da takrat od igralca dobiš lahko največ, ko on zares je v
situaciji. Recimo, ko smo snimali Vietnam, na začetnih kadrih so vsi hodili tako, kot da so Schwarzeneggeri. Mislim, to so držali puške razen tebe, ti si bil en redkih. Ne, zares, zares, ker smo imeli, v bistvu prišli so na snemanje, imeli smo 4 igralce, potem pa prišlo še 6 ljudi, ki gojijo ta nek odnos do orožja in se oblačijo v, in se oblačijo v vojake in med njimi prišla tudi ena ženska. In jaz gledam to ekipo, kva pa ona? Ja, se je vlahka, se vlahka, ne. Se pravi, to pomeni, da smo mi snemali Vietnam in je bila ženska, ker se je videla, da je ženska pri 45-ih, ne, da je sploh nemogoče, da je bila tam. No, v glavnem, in smo jih pol tako naredili, da smo hodili po blatu, po tej dnu tega jezera, kjer smo snemali in na konc so zgledali tako, kot da so že 14 dni v vojni. Tako da, to je recimo nek način, ki me zanima. Zdaj pa še odgovore na te, ne. Režiser ima dejansko en problem. On si zamisli stvar, on ima točno sliko, kako želi, da bi izgledala in želi se tej sliki čim bolj približati. So težave, pač časovne težave z opremo in velikrat pride do nečesa, da je treba sprejemati kompromise. Jaz sem celo enkrat rekel, da film je en sam kompromis. Če ti narediš 50% tistega, kar si si zamislil, si sigurno najbolj uspešen človek na svetu. Ker to je res od vizije, ki jo imaš do tistega končnega maksimuma je zelo velik. Ampak še vedno je ta maksimum zelo bliz nečemu, kar si hotel govoriti. Je pa tako, da sem jaz precej vizualen tip. Pač tudi hodil sem, se pravi, pač kiparstvo, prej sem hodil na srednjo fotografsko šolo in bom zelo izdelan v bistvu, kaj želim videti v kadru in kakšen kadr mi je všeč, za tega se malo včas porečil. Ja. Je pa tako, en moj kolega je rekel, a veš, kaj pomeni, kaj je režiser? Nekdo, ki se reži in serije hkrati, ne. Režiser, pride iz besede. Super, hvala. No, še zadnje vprašanje, da zaključimo celotno zadevo. Ali ja še rekel, da si moramo postaviti visoke cilje, tako da, če bi lahko v kratko v 2-3 stavkih, kakšni so trenutno vaši cilje, glede na to, da ste pač že kot ekipa veliko dosegli, pa tudi sami. Da, če bi lahko vsak par stavkov. Ja, moj naslednji cilj je definitivno to, da bi dobil kakšno večjo vlogo v celovečernem filmu, da bi se lahko še bolj predstavil s širšemu svetu, da bi lahko nekaj močnega dal v showreel. Zdaj, kako bom pa ta cilj dosegel, je pa tako, da bom probaj če v Los Angeles, ne vem, za pol leta, za en let, pa probati tam se v bazen vršt, pa probati splavati. Je cilj. Ja, moji cilji so isto, ne vem, delati čim več stojino, no. Čim bolj out of SLO. To je to. Pa Slovenijo, seveda, da ne bi tega zanemaril. Ampak tako, čim več delati, pač van, out of the box. Zdaj smo vsi nekaj na tujino mahneni, ali pa. Moj cilj, ki ga počas tudi uresničujem, je, da bi dokončal ta ustrajanje. Imam par drugih projektov tudi v paci. Se pa predvsem orientiramo zdaj tudi na sredstva iz Evrope, iz regije, ne pa toliko na slovensko, ker so zdaj v zadnjem razpisu še znižali sredstva, ki jih lahko dobimo. Lansko leto pa sploh ni bilo razpisa. Mislim, jaz sem itak v isti zgodbi z ustrajanjem in ja, cilj je, jaz
mislim, da bo letos to šlo zelo. Letos. Cilj je, da ga pripravimo za drug let spomlad, ker se planiramo, da bi prišli v eno selekcijo v Kanu. Pomlad bo kmal, en let pa tudi ni, ne vem koliko. Če smo toliko let potrpeli, bomo še malo, še kakšen let, res, ne, ker res je že čas, ta film zori in more dozoreti. In ustrajali bomo skupaj, mislim, jaz ful ustrajam, jaz se pravim, težko je, ampak treba ustrajati. To je en cilj tak zelo velik. Ostale stvari pa, če bo spet kakšen lepa pesem prišla, da se bo dal kaj lepega spelati, v smislu kakšnega videospota. Reklame so pa, vemo, a ne, žal. Ja, jaz bi se v imenu celotne ekipe Out of the Box Student zahvalil vsem štirim, da ste prišli.